Živijo, jaz sem Peter, tole je Kanal v naravo, danes se potepamo pa po Idriji. Ja, tudi pred današnjo turo je treba nekaj pojesti. Tole pa sigurno ostanki bunkerjev Rapalske meje. Ja, tudi tlele okoli Idrije je poln teh bunkerjev, ker seveda je bila v času med prvo in drugo svetovno vojno tudi Idrija pod italijansko okupacijo. Drugače je bila pa meja, je bila pa tamle Hotedršica. In so tudi tisti bunkerji ob cesti so še danes vidni. Seveda vam pa dolgujem še razlago današnje ture. Ideja je, da grem na Hljeviško planino. Krasen razglednik, na katerem sva bila kakšno leto nazaj tudi z Alešem, ampak sva štartala iz Divjega jezera. Danes pa, kot ste videli, sem štartal iz centra Idrije in da v bistvu bom komplet drugo turo naredil. Stična točka bo sam Hljeviška planina. Zdajle se vzpenjam proti oziroma v smeri se bom spomnil kam, pa povem malo kasneje, pa zaokrožim Hljeviško planino in se v bistvu pol v krožni turi vrnem nazaj dol v Idrija. Kakšen krasen potoček. To je pa najlepši takle ikebana sred gozda. Tukaj pa zapustimo cesto, pa izgleda, da gremo po peš poti naprej. Juhuhu. Ja, tale planota oziroma naselje, ki sem ga prej pozabil, je vojsko, se pravi vojskarska planota. Grem v smeri vojska, ampak preden bi prišel prav gor na planoto, saj mislim, da bom člevo zavil in se nazaj dol usmeril. Je pa vojsko vas, najvišja vas na Primorskem. In tukaj okoli Idrije je res ogromno takih znamenitosti, stvari, ki jih je za videti, sploh za družinske izlete, pa tudi seveda za pohodništvo. To je pa prav klasična stara idrijska bajta, visoka, ozka. Par let nazaj so šla z Emo tlele po idrijskih muzejih
In med drugim smo obiskali tudi eno tako kočo oziroma kočo hišo. Baje še edino v Idriji, spodaj, se pravi v mestu Idrija, ki stoji. In je seveda pač last muzeja in jo vzdržujejo. Lepo je. Koliko mi je kul tudi, ker se že prav čuti pomlad, čeprav je šele konec februarja, ampak ptički pojejo, toplo je. Jaz sem se tudi ogrel, tako da se treba počasi leči, ampak prav pogrešam to življenje. Kot rečeno, jaz sem se ogrel in čas je za slačenje. Zdaj bo šlo pa malo lažje naprej. Olej ga zlomka, na cesto sem prišel. Čakaj, tle mora biti pa še bližje. Tistele hiša. Min sem šel, pa nisem spoznal od zgori, ker od spodaj izgleda ful visoka, od zgori pa niti ne. V glavnem v teh kočah oziroma teh hišah je živel več ljudi, ali pa celo 2-3 družine. Ena, ki je bila lastnica, pa ostali so pa najemniki bili, kakor sem razumel. Ker kljub temu, da je bila Idrija proizvajala ogromno bogatstva za Avstro-Ogrsko, v tistem času oziroma v določenem obdobju celo, mislim, da 8% BDP-ja cele Avstro-Ogrske je bilo narejenega tle, ampak vsem so ljudje bili pa zelo revni, pa moški, ki so delali v rudnikih, so zelo mladi pomrli zaradi zastrupitev z živim srebrom. Tako da so si te hiške delili in so bili tako po nadstropjih, hiše so bile zelo ozke, visoke, kot sem rekel, in to pa zato, ker je življenje v dolini in ni toliko veliko prostora, ki je okoli, in so pa raje v luft zidali. To je to. Tisti vrh tamle bi pa znal biti Hleviška planina. Kva je zakajeno v dolini. To bo verjetno to. Res je, se že zbuja. Pogled proti Idriji. Zdaj, kakor je videti na zemljevidu, bom nekaj 100 metrov po cesti hodil, pa grem pa spet na pešpot. Tole je sicer moja načrtovana pot, ampak malo sem radoveden, ker nikoli tele poti nikoli niso uhojene za brez veze, tako da grem jaz malo po tej pogled, po mojem, da bom na greben prišel, da sem pol levo držal, no, povedali, kam bom prišel. Kljub temu, da gre pot tam na levo, šel jaz tle gor, ker siguren kakšen razgled. Sem zdaj na zemljevid pogledal in presenečen ugotovil, da v bistvu potka, po kateri sem šel, da je to ta pot, ki sem jo načrtoval. Ni pa to, po mojem mnenju, pešpot,
ampak je kolesarska, se pravi za spust s kolesom. Tle ima pa vlečnico, gremo razgled pogledati. Tule dol se vidi Kamniško-Savinjske Alpe, potem tole proti Poreznu, pa po mojem, da je to dolina proti Cerknem, če se motim, pač me popravite. Tole sem pogledal, so Idrijske Krnice. Zadaj tole je Južni Bohinjski greben s Tolminskim kukom, po je Krnsko pogorje, zadaj je pa Kaninsko pogorje. Tle naprej so pol še Brelje za smreko. Je bil dober razgled, ampak najlepše, ko izgleda, da zdaj prihajamo še do lepšega. Cesta, mi pa kar naravno skale gor. Tele skale, ki se tlele vidi, to je pa po mojem lokacija Partizanske tiskarne. Tudi ene od znamenitosti tlele okoli Idrije. Tudi lahko pogledate na spletni strani vnaravo.si znamenitosti Idrije, mislim, da je naslov članka. In si lahko pogledate, imam tudi video, kako do nje priti. Je pa drugače še zmeraj v funkciji, se pravi kot muzej. Kakšen pogled na Trnovsko planoto in Golake. Seveda klopca, kjer se bom malo usedel. Hudo, ne?
Na Rajcovem griču sem bil zdajle 877 metrov visok in malo sem se zdaj razgledal, kje sploh sem. In to, ker sem rekel, da bi znala biti tamle tiskarna, sem se motil, ker je še naprej, tukaj sem v bistvu nad spodnjo Kanomljo, dolina, ker če bi šel po dolini naprej, skozi bi prišel v Trebušo. Tam, ker sem pa rekel, da gre proti Cerknem cesta, je pa po svoje res, ampak v bistvu gre tam glavna cesta proti Tolminu, ker tukaj spodaj zdaj, tam pač spodaj desno, je bila spodnja Idrija. Po par 10 metrih po cesti sem spet na peš poti. Spet samo prečkamo cesto, pa naprej gole, na peš pot. Čudovita potka tlele, malo gor dol, ampak v bistvu pa v povprečju malenkost zgor, ampak skoraj naravnost. Zdaj pa počasi prihajam do točke, kjer se bom obrnil nazaj proti Idriji. Pa celo do snega sem prišel. Če je na planini Korošica v Kamniško-Savinjskih Alpah najvišje ležeče nogometno igrišče, ki je improvizirano, je tole zna biti mojem, da najvišje nasploh v Sloveniji. Tukaj sem namreč na višini 1000 metrov, ne, pa ni, Rogla ima tudi nogometno igrišče, pa je višje. Ampak eno od najvišjih nogometnih igrišč. Vidim, da sem šel malo predaleč, mogo že tamle po eni vlaki levo zaviti. V glavnem, grem tlele po bližnjici zdaj do ceste, pa obrnem proti Idriji. Zdajle sem pa na glavni cesti na Vojsko. Zdaj pa obrnem levo, pa čez par 10 metrov bom na razpotju, kjer bi sicer prišel, ne, če ne bi šel predaleč. Kako zanimive skale, ne? Sem že gledal, ko sem se z avtom tlem peljal. Kar malo težko verjeti, da bi naravno takole bile postavljene oziroma stale. Sem pa prišel tudi na markirano pot, ki pa je med drugim tudi slovenska planinska pot. No, dajmo še tole pogledati. Tale cesta do semle gor iz Idrije na Vojsko je tudi po mojem mnenju ena najbolj spektakularnih cest v Sloveniji. In tudi pol tle na Vojskem, zdaj sem tukaj malo bral, kaj vse imajo, je res ful en kup enih stvari, no. Saj večino sem jih že obiskal, ampak vseeno, kot sem rekel, partizanska tiskarna, pol sem na razpotju in grem na peš pot. Partizanska tiskarna, pol je pokopališče partizansko, pol je ful hudo razgledišče Hudournik, pol je začetek Soteske Gačnik, se da videti ene 3 slapove tam. Pol je seveda konec Soteske Gačnik, to je že dol v Trebuši, pa še ene 3-4 druge soteske so res fantastične. Sicer za te slapove moraš biti malo pustolovca, pa potem smučišče imajo tle gor, tekaške steze po zimi. Najvišja vas na Primorskem, kakor sem rekel. Pa tukaj spod so tudi, mislim, da so Kanomalske klavže,
V bistvu edine še delujoče klavže tle okoli Idrije, pa sigurno sem še kaj pozabil. Ja, pa teli kamni, ki sem jih posnel, so tudi znamenitost. Pa, glavno, pridite pogled sem gor. Mogočna Trnovska planota. Nekomu, ki ni z vasi, so takele prehodi kar malo čudni. Ko greš nekomu praktično skozi garažo ali pa tik mimo hleva, prek vrta oziroma dvorišča, ampak včasih je tako bilo to. In ponekod je tako še zdaj. Če imaš močane, kar ne vem kaj je. Shit. Še zaključni vzpon na Hleviško planino. Dobrodošli na Hleviški planini. Še en fantastičen razglednik danes. Evo je Golaki. Zdaj se gremo malo sesta, ne? Danes imam pa za jesti doma posušene kakije. Vem, da ne zgleda ne vem kva okusno, ampak verjemite, da je. Je pa to prva malca po zajtrku. Še en pogled proti Golakom. Pa še pogled proti Javornikom. Pa pojdimo do Koče, pa naprej proti Idriji. No, tole pa Koča na
Hleviški planini. Danes verjetno zaprta. Edini pohodnik, ki sem ga danes srečal, je Haris. Drugače si rekel iz Bihaća, da si. Cazin. Iz Cazina, sorry. Volim i Bihać. Volim tudi Bihać, a više volim Cazin. Ja. Drugače pa zdaj na sveže 1 let v Idriji doma. Pa rad kolesar, pa planinar. Tu v Idriji je pa še 1 urca. Gremo, to sem ja tako imel. Se mi zdi, da pa večino tele poti, kar sem hodil, da je vse tudi del Idrija traila, se pravi HG trail, ki imajo tle tudi tekme imajo, oziroma tekmo, pa se je več razdalji. Tudi za gor, ko sem šel, sem že videl to tablico, pa zdajle še, da tukaj zna biti kar živahno okoli. Glede na to, da so tle ogromno podirali, verjetno tudi kakšen drevo z markacijo šel, ampak še vseeno je kar precej dobro markiran, pa tudi vicej, ki je zares hojen. Prišel sem namreč na razpotje vlak in sem v bistvu ocenil, kje je shojen in sem šel. Koliko sem izkušen. Škoda, ker ni brez dreves, bi se ful lepo center Idrije videl. Tole sem pa takoj vedel, da je za sankanje. Bo še motorne sanke. Zaključek sem pa rekel, da bom šel narediti semle k Divjemu jezeru, pa k najkrajši reki v Sloveniji, Jezernici, ki je dolga 56 metrov. Super tura. Taka v bistvu za vse letne čase, tudi skoraj za vse profile ljudi, ki lahko hodijo 6 ur. Vzponov prav ful strmih ni. Pa tudi mislim, da cela tura, sicer bojo podatki dol v opisu, ampak mislim, da več kot 800 metrov, da nisem naredil višincev. Drugače pa ful lepi gozdovi, par res lepih razgledišč. Predstavljam si, da sploh ta vzpon, ki sem šel pa do tukaj Hleviške planine, da nikoli tudi med vikendi prav veliko ljudi, no. Ta iz Hleviške planine dol do Idrije, ta mora biti pa kar obljudena. To tehnično seveda čisto enostavna pot, sprehajalna oziroma pohodniška. To je nekako to, ne. Mislim, da sem vse povedal, vse pokazal. Zahvaljujem se vsem za komentarje, za lajke, za lepe besede, za donacije na platformi Buy Me a Coffee ali pa na PayPalu. To je pa to za danes, ne. Hvala, ker ste ostali z mano do konca. Pejte v naravo, radi se imejte, koga objemite, uživajte. Pa se kmalu vidimo. Čau!